Živijo. Danes vam bom povedal eno zadevo iz drobnega tiska, ko večina strank tega ne ve, pa kaj večina strank, večina zavarovalnih zastopnikov tega ne ve. In se vete, kaj je drobni tisk. To so one ta mehne črke v zavarovalniških pogojih, ko jih redko kdo bere. In zaradi tega imamo pol včasih probleme pri izplačilu škod, ker ne dobimo tako odškodnino, ko bi jo radi imeli oziroma kaj pričakujemo. Zato poslušajte tudi video do konca, pa jaz upam, da vam bo tole kar zelo prav prišlo. Govorili bomo pa danes o potresu. Lanskemu letu sta bila kar dva močna potresa pri naših sosedih. Eden je bil marca v Zagrebu, drugi je bil konec decembra v Petrinji, ki je naredil kar veliko škodo. Pa mislim, da smo tudi kar oba potresa kar fajn čutili v Sloveniji. Zato sem si jaz danes tako zamislil, da gremo prvo enih 8 kratkih vprašanj, jaz bom dal vprašanje, vi boste dali odgovore, da vidimo, kaj o potresih sploh vemo, potem vam pa še na hitro razložim, kaj morate pri zavarovanju potresa paziti, kaka je cena in kako se zavarovati oziroma kdaj se je smiselno, kdaj se pa ni smiselno zavarovati za primer potresa. Pa gremo kar na enih 8 kratkih vprašanj, jaz bom dajal vprašanje, vi dajete odgovore, pa da vidimo, koliko znanja imate. Gremo prvo, če bi bil potres, pa ste vi v hiši noter, kam bi se skrili? Pod masivno mizo? Ali bi se skrili pod nenosilno steno? Pod podboj, kam bi se skrili, pod masivno mizo, pod podboj nemasivne stene ali pa bi zbežali ven. Pravilni odgovor je, skrili bi se pod mizo. Skrili bi se pod mizo, v klopčič, glavo pokrijete z roki pa počakate, da mine. Ker če se vete, če greste pod podboj nenosilne stene, se lahko na vas podere, če letite ven, vam lahko kaj pade na glavo, ko strehe dol leti ali pa kaj tako, tako da najboljše pod mizo, ponavadi hitro mine, če imate srečo, neke hude škode nov, bo sam kak cegu padel dol, če pa imate smolo, pa pač, kaj, nezgodno zavarovanje še, ne tak. Drugo vprašanje, kaj morate imeti v paketu, varnostnemu paketu za potres. A morate imeti revijo pa križanke, baterijsko svetilko, radio ali sekira in kladivo? Baterijska svetilka in radio, zato ker takrat, ko je potres, ponavadi zmanjka elektrike in če ste vi v kaki kleti ali kaj taga, da vete, kdaj lagrite ven, kak lagrite ven, mislim, ali vse v redu, boste najbolj zvedeli preko radioja, seveda radio mora biti na baterije, ne na elektriko, ker elektrike ni, zato imate lučko. In pa seveda, ko bo tema, ko boste šli ven, da se ti lahko z lučki sveti. Gremo naprej. A je potres možno napovedati? Da ali ne? Ne. Sicer se zelo trudijo, da bi ga znali napovedati, ampak točno kdaj pa kje ga pa zaenkrat še ni možno napovedati. Pride in gre. Kako velika razlika je med potres tretje magnitude in pa pete magnitude? Se pravi, trojka je za polovico šibkejši od petke, trojka je za 30-krat šibkejši od petke ali trojka je za 1000-krat šibkejši od petke. Zdaj čisto točno vam jaz na dnevno zložiš, kako se to meri, ampak vem, da je odgovor 3. To se pravi, 1000-krat šibkejša je trojka od petke ali petka 1000-krat močnejša od trojke. To pa dele. Ali je vsa Slovenija enako potresno ogrožena? Se vemo, v Sloveniji imamo na 4 cone. Najbolj potresno ogrožen je pas od... da vas jaz sprašujem, ne? Je prvo vprašanje. Kjer del je najbolj ogrožen? Od severovzhoda do jugozahoda, a od ta je najbolj ogrožen, oziroma ta je najmanj ogrožen, ali celotna Slovenija je enako ogrožena? Jaz sem že tako pol odgovora povedal.
Ja, najbolj ogrožen je del od Jesenic proti Črnomlju. Ta pas je najbolj ogrožen. Šesto vprašanje. V zgodovini Slovenije, na kjer območju je bil do zdaj najhujši potres v Sloveniji? V Ljubljani 95. leta, 1895. leta, v Zgornjem Posočju 1998. leta ali v Idriji 1511. leta. V Idriji. V Idriji je bil najmočnejši potres do zdaj. Ja, tudi Ljubljana je imela velikega, tudi Posočje je kar nekaj škode naredilo, ampak najmočnejši v Sloveniji je pa bil v Idriji. Smo že dobili za konca sedmo vprašanje. Potres ponavadi povzroči veliko gmotno škodo na celmo področju. Kak se zavarovalnica zavaruje oziroma kak se zavarovalnica lahko privošči, ponudi tako zavarovanje? Prvi odgovor. Zavarovalnica sklepa, da potresa nov. Drugi odgovor. Tudi zavarovalnica se za primer potresa lahko zavaruje pri večjih zavarovalnicah. Ali tretji odgovor. Premije so tako visoke, da si zavarovalnica lahko privošči tako izplačilo škod. Pravilni odgovor je 2, in sicer zavarovalnica se ne samo pri potresu, tudi pri ostalih zadevah podzavaruje naprej pri drugih zavarovalnicah. To se pravi, pri potresu, ko pride na velikem območju do večje škode in ena zavarovalnica tega ne more plačati, ima naprej, tako imate vi zavarovano hišo, tako ima zavarovalnica naprej te rizike pozavarovanja pri drugi zavarovalnici, pa ona druga pri drugi, pa ona druga pri drugi in tako naprej. Tako da tu je tudi zavarovalnica varna. In zdaj zadnje vprašanje. Če imate zavarovano svojo hišo po požarni polici, ali je potres že vključen oziroma je potres že del teh rizikov po požarni polici ali ni? Da ali ne? Pravilni odgovor je ne. Potresno zavarovanje je doplačilo in se sklepa posebej. Lahko se priključi na požarno polico, ampak zmerom ga je treba posebej priključiti na požarno polico. Tak, čez vprašanje smo šli, zdaj pa gremo v samo zavarovanje. Prva zadeva, ko je, preverite svojo polico, a imate potres, a nimate potresa. To je prva zadeva. Če sami ne vete, pokličite svojega agenta, slikajte polico, pošljite imen, bom jaz preveril. Prvo je to, da vete, ali imate, ali nimate, da povete pol v kjer usmeriti. Ali ste mirni, ali morate še o tem se kaj naučiti. Naslednja zadeva. Kak krije potres? Zavarovanje potresa, kak krije? Ne krije samo škode, to se pravi, ko se podre streha, ko razpokajo nosilne stene, ko se podre cela stena. Ne krije samo posledice potresa, ampak krije tudi vso posledično škodo. Kaj pa lahko posledična škoda? Posledična škoda je lahko požar. Lahko pride, da ne vem, pride do potresa, razmiga se eni kabelni, razcufajo, pride do kratkega stika in pride do požara. In hiša zagori. To krije tudi potresna polica. Ali imamo v hiši plinsko napeljavo, poči cev, pride do kratkega stika, buf, eksplozija, tudi to krije zavarovanje potresa. To se pravi, polica za potres ne krije sam škodo, ki jo povzroči potres, ampak tudi posledično, to se pravi požar in potres. No, zdaj smo pa tam, kao v drobnem otisku piše, pa to morate vedeti. In sicer, če pride zaradi potresa do požara ali eksplozije, požarna polica tega ne krije, če vi nimate sklenjenega rizika potresa. To se pravi, večinoma hiš, ki so zavarovane za osnovne rizike, požar, strela, eksplozija, vihar, toča, brez potresa, pride do potresa, hiša posledično zaradi potresa zagori, požarni polici ne boste dobili nič. To je izključitev in to je izključitev pri vseh zavarovancih. In to ne samo, da dosti strank tega ne ve, to tudi dosti zastopnikov tega ne ve. Tako da,
To je tiste, kar morate vedeti. Zdaj pa gremo naprej. Kaj so posebnosti pri zavarovanju potresa? In sicer posebnosti pri zavarovanju potresa je, da vse police se sklepajo z odbitno franšizo. Zakaj se sklepajo z odbitno franšizo? Zato, ker namen zavarovanja potresa je, da pokrijemo veliko škodo. Če razpokajo res neke hude nosilne stene, če se podere streha, če se podere cel objekt, če je treba objekt rušiti zaradi tega, ker ni več varen, ko bom res naredil neko veliko ekonomsko škodo. Če pa sam malo razpoka knauf ali pa, ne vem, ena slika dol pade, to pa odbitna franšiza poje in zato se vse police sklepajo z odbitno franšizo. Kaj pa cena? Kaj vpliva na ceno pri zavarovanju potresa? Pri zavarovanju potresa vplivajo na cena, mislim, da tri dejavniki. Prvi je višina odbitne franšize. To se pravi, večja kot je franšiza, nižja bo premija. Več rizika, ko boste krili sami, cenejše boste imeli zavarovanje. Naslednja zadeva je zavarovalna vsota objekta. To se pravi, za manjšo hišo bo manjša premija, za večjo hišo bo večja premija. Simple. Pa na premijo vplivajo tudi, v kateri potresni coni vaš objekt stoji. To se pravi, v Sloveniji imamo 4 cone, od najmanj nevarne do najbolj nevarne. To se pravi, franšiza, vrednost objekta, pa v kateri potresni coni vaš objekt stoji. Zdaj pa še gremo, katere objekte je smiselno potresno zavarovati, pa katere ne. To je moje lastno mnenje. Jaz sem lastnik 3 objektov in 2 imam zavarovana za primer potresa, enega pa ne. In sicer zavarovano imam hišo in zavarovane imam poslovne prostore. Prvič zato, ker v hiši živim in če pride do potresa, bom mogel novo hišo narediti in sem rekel, če že imam vse zavarovano, bom še potres zavaroval, ker pri požaru še ti lahko nekaj pogasiš čez doma, pri potresa pa čez tudi z doma, kao, steno primil pa je držal, ne moreš. In lej, jaz sem rekel, da tu ne bom razkeral. Se pravi, objekte, ki vam predstavljajo nekaj, kjer živite, in pa objekte, recimo jaz imam objekt poslovne prostore, imam tudi proti potresa zavarovanje, zato ker od tega pa živim. Kaj pa nimam proti potresa zavarovanja, nimam pa potresa zavarovanja gospodarskega objekta, tam natr, ko imam razno razne stvari, tisto pa tudi, če se podre, jaz še bom zmerno lahko v hiši živel, jaz še bom zmerno v službo hodil, tisto objekt bomo že nekak sanirali, se pravi, tega objekta pa jaz potresno nimam zavarovanega. To se pravi, kaj vam jaz svetujem? Zavarujte tiste objekte, v katerih živite, pa ko vam predstavljajo nek vir preživetja. Ali so to firme, ali so to poslovni prostori, proizvodne, delavnice, ali pa neke stvari, ko vam res dosti pomeni, tudi vikendi. Ne vem, neka garaža, ko jo pa kamot pogrešate, ji pa ni treba potresno zavarovati. Ali pa neki kozovca ali pa neka vrtna uta, to pa ni treba potresno zavarovati, to je moje mnenje. Pogledali smo, koliko ste pripravljeni potrese, kaj piše v pogojih, kaj piše v samih smernicah za zavarovanje potresa. Zdaj kar upam, da vete kako stvar več, ko ste jo 3 minute nazaj. Ja, neč, le, če karkoli, če rabite, pokličite me, pišite me, pišite moje ekipi. Drugače pa v Mozirju, na Ljubnem, vsak dan, razen sobote pa nedelje. Ajde, uživajte. Čau, adijo.